No, zdaj pa nekaj poslušaj, ti me nekaj povedal na preprosto najboljšo. Ko sva še isti dan, še isti večer, sem Drago povabil, veš, na ples. Ona me je zavrnila, se pod kovtar je zavila, rekla je, da sem zmešan kuhodir. Najprej je rekla, da je debela, a meni je bilo všeč, ko njene rice je tresla ko strela. Jaz se ne sekiram, če kako kilo gor dobi, važno, da se moj srček ob njej topi, ne. V glavnem, za mene je ona preprosto najboljša, četudi ima XL številko. Moja punca je Katjuša. Saj pič mi jo, kadar se mi zahrusta. Pol pa sva zavila v trgovino, kupila si je obleko tisto fajno fino, nič več sram je ni bilo. Ko isti večer sva plesala, bilo je fajn ko hudo.